Danes smo ponovno skupaj, ker smo pripravili serijo webinarjev za uporabo MetaTraderja v praksi. V prejšnji video vsebini smo si pogledali že nekaj osnovnih stvari. Danes gremo malo naprej, bolj podrobno. Namen je, da bomo skupaj prepoznali pač sam način trgovanja in da boste tudi videli, kako lahko trgujete zelo uspešno z uporabo MetaTraderja 4, ki je eno vrhunskih orodij. Praktično vsi največji trgovci ga uporabljajo in pač jim daje zelo dobre rezultate, govorim pač kot support za samo platformo. Zdaj na našem kanalu admiralmarkets.slo na YouTubeu si lahko pogledate tudi moje webinarje, kjer si skupaj pač pregledujemo samo tržišče in tudi pač priložnosti, ki se pojavljajo oziroma se bojo v bodoče pač pojavljale na tržišču za trgovanje. Tako da druga zanimiva stvar, ki vam bi jo rad predstavil, je tudi naše analize, ki jih pripravlja kolega Josip Kukanovič, temeljne analize, ki so praktično vsak teden objavljene, zelo dobro osnova vam lahko dajo, da pač na ta način najdete tiste točke, ki so najbolj primerne za trgovanje. Tako da zagotovo pač zelo dobrodošel način za pridobitev pač koristnih informacij. Pač to, drugo so to tehnične, ki jih dobite tudi v ja, to recimo evro-dolar, pač vidimo, kakšne so predvidevanja. Ok, se pravi, platformo si namestimo iz trgovalne sobe, lahko si jo pa tudi pač preko platforme direkta, ne, pač tule. Posebnost, ki jo imamo samo pri Admiral Marketsu v tem obsegu, je tudi Supreme Edition, ki jo lahko sestirate tudi na demo računih. Tu imate en kup nekih dodatnih opcij, ki si jih lahko namestite, si jih pač nastavite na svoj trgovalni račun in na podlagi tega pač vidite, kako deluje pač samo trgovanje, ne, se pravi pač skozi te indikatorje. Zdaj MetaTrader smo že kar dobro spoznali, ne, se pravi pač te osnove smo si pogledali. Zdaj, kje je tista največja skrivnost delovanja, je ravno v zmožnosti nastavljanja različnih indikatorjev, različnih grafov in tudi pač posameznih naročila, ne, ki jih lahko najdete praktično v vseh na vseh opcijah, ki jih imate tule. Zdaj, večino teh indikatorjev lahko najdete že tule, ne, od recimo Bollinger Bands, ne, recimo pač kliknemo in se nam pač pojavi tule, a ne. Zdaj, kaj je Bollinger Bands, zdaj najdete lahko, se pravi, na posameznih recimo
Enter na Google, Bollinger Bands. Strategy, recimo. Ne? In zdaj lahko na ta način najdete pač neko strategije, ki jih lahko pač vidite tule, a ne, pač vam razloži karkoli, aha, se pravi, upper, lower band, to si nastavite. Zdaj gre se za to, da se pač prilagodite točno tistemu načinu trgovanja, ne, se pravi, ki je vam najbolj všeč. Ne. To pomeni, da ne vem, če vam je Bollinger Band všeč, ne, da se boste pač držali tega trgovanja. Kolikor bo kaj drugega vam všeč, se boste pač navadili tistemu delu trgovanja. Pač skratka, da vsak trenutek lahko najdete nek način, ki vam bo omogočil izboljšanje pač uspešnosti. A ne. Zdaj, kaj je pa najbolj pomembno, pa je, a ne, da si vi najdete neko trgovalno strategijo, ali zdaj to pač preboj linij, ki jo uporabljam jaz, ali kakšno drugo, in se potem na podlagi te strategije odločate, kako boste trgovali. Ne. In tukaj vam pa pomagajo pač ti razni indikatorji, lahko je MACD, ne vem, pač pomeri MACD in zdaj recimo dodamo ta indikator. Ne. In zdaj, kaj tule vidimo, pač lahko strategija divergenca, ne, recimo pač vidimo naraščajoče, padajoče in zdaj tu vidimo, ne vem, ta vrh in ta vrh. Ne. Zdaj lahko povežamo, ne vem, pač ta vrh in ta, vidimo naraščajoč, na drugi strani vidimo ta vrh in ta, padajoč, pomeni to je divergenca, narišite, ne vem, še trendno linijo in ko pride do preboja, pač greste šorta. Ne. Zdaj, ok, ni vedno najbolj idealno, ampak to je teorija tega lahko trgovanja. Ne. Zakaj se gre? Pač cena bo slej ko prej sledila tej zgodbi. Isto recimo tule, a ne, vrh, vrh, a ne, če je to en vrh, to je drugi, vidimo, cena pada, tukaj gre gor, vidite, pa je šlo pač na vzgor. Zdaj, večji časovni okvir, bolj zanesljivo je načeloma pač to trgovanje, večja možnost je, da dejansko do tega pride. Ne. Pač vidimo ta vrh pa ta, pač tu raste cena, pač slej ko prej gre tudi na vzgor. Ne. In zdaj, kaj je pripomoček tega, da vam pač olajša ta indikator, možnost pač tega. Pa recimo, dajmo tule SP500 indikator, dodamo MACD in to je zato. Ne. Zdaj, druga zanimiva stvar, ne, pač vidimo cena, tukaj raste, vidimo pa pada. Ne. Se pravi, velika verjetnost je, da slej ko prej bo prišlo do popravka pač te cene. A ne. Zdaj, kdaj se bo to zgodilo, ne vemo. Ne. Podoben primer je bil tule pa tu. Ne. Zdaj, kaj je še tista dobra stvar? Ne. Zdaj mi lahko tudi barve menjamo, recimo, ne vem, to bomo rdeče pa silver, pa bomo dali tule, ne vem, modro. Takole. Ne. Zdaj, to je tista prednost tega MetaTradera, da vi se lahko pač vsak trenutek zmislite, kar hočete, narišete, kar hočete, ne, pač zdaj sem ojačil še to črto, tako da se pač lahko igram, zdaj lahko pač zmanjšam, povečam. Ne. Lahko pa tudi vsak trenutek pač zbrišem vse skupaj. Ne. Zdaj recimo, če mi je tale izgled všeč, lahko shranim ta template. Ne. Pomeni, da kadarkoli bom pač odprl nov graf, lahko shranim pač točno tak template. Ne. Kako to zgleda? Pa pogledamo zdaj. Desni klik, predloga, shrani predlogo, pa je pač shrani, pa damo, ne vem, ime test 01 in zdaj pač shranim. Zdaj, ko odprem nov graf, a ne, bi rad imel identičen pogled, se pravi, z tem indikatorjem MACD in pač, da ni ničesar, dam desni klik, predloga, naloži predlogo in jo pač tule poiščem, test 01, a ne, in je pač odprem. Ne. Tako da, tukaj lahko potem praktično vsak trenutek pač nastavim to platform, pač template. Ne. Imate tudi nekatere že prednastavljene, ampak to pač je na vas. Ne.
Drugo, kar lahko delam, se pravi, grem na ta zgornji graf, recimo tule, pa desni klik in grem na lastnosti. Ne, se pravi, zdaj se igram s tem zgornjim grafom. Ne, in zdaj lahko menjam barve, ne, lahko dam yellow on green, ne, pač tak pogled, ne, če mi je bolj všeč. Ne. Zdaj, na vse, samo na vas, kar si želite, kakšne svečke, kaj želite gledati, če bo svetlo, temno, čist na vas je to odvisno. Pardon, čisto od vas je to odvisno, ne? Kaj želite. Desni klik, lastnosti trgovanja in bomo dali black on white, recimo green on black. Evo, recimo. To je ta opcija. Tako da lahko pač prilagodim sebi ta način trgovanja in vidim pač, kaj mi najbolj nekako ustreza. Ne? Lahko tudi tule spet zamenjam. Vidite, zdaj imamo predloge, imam pa že tule, ne, shranjene tele, mi ni treba naložiti, samo to izberem test 01 in jo imam tule. Ne. Zdaj, kar je res, da te črte pač izginejo, ne, ampak gre se pa za to, da pač v osnovi dobite pač isto tole sliko. Ne. In zdaj vidite pač to. Ne. Zdaj vidim, tale mi preveč vpadljiva, pa bom dal oranžno, recimo, ne, pač na ta način. Tako da se lahko igrate. Zdaj, druga možnost, ki je, se pravi, grem tu, desni klik in naredim pač po želji, ne, se pravi, pač stolpec gor, bomo dali zeleno, a ne, stolpec dol rdeče, in tole, bikovska gor, ovdaj zeleno, medvedja gre navzdol, bomo dali rdečo, črta obseg, povpraševanje. Okay. Zdaj smo pač spremenili ta izgled. Ne. Zdaj vem, da mi ni všeč in ta zelena, pa bi rad temnejšo, pa grem na lastnosti. Bikovski trend, pa dam to zeleno, recimo. To je pa že, bolj se mi dopade. Zdaj pa vidimo, tale črta mi ni všeč, kliknem na njo, pa dam v modro, recimo. Zdaj vse skupaj, lahko spet desni klik, predloga, shranim predlogo, lahko prepišem čez tega ali pa kreiram neko novo ime. Ne. Želite zamenjati? Da. In zdaj grem na MSP500, bi rad imel isti pogled kot tema, ne, in dam test. In zdaj imam pač malo drugačno sliko, vidimo rdeče, zelene, tako da na ta način lahko pač zelo fino si narišem posamezne črte in jih tudi pač prilagodim pač svojemu načinu trgovanja. Ne. Zdaj vsako črto lahko, če dvakrat kliknemo, vidimo tule, lahko delete, lahko tudi z desnim klikom pa razveljavimo brisanje, ne, pač moramo spet na črto, če pa nas izbrišemo, vse puščice, recimo, ne, bomo izbrisali. Mogoče. Aha, se je zbrane, lepo bo. Ta indikator, recimo, mi ni všeč, a ne, MACD, pa grem desni klik, pa potem iščem seznam indikatorjev, pa vidim, tu je tale glavni grafikon, moving average, pa ga pač izbrišem, pa zaprem. Tako da, to so vse stvari, ki jih lahko pač zelo enostavno pač delete, tam tudi tole lahko stran, ki jih lahko relativno enostavno pač zamenjamo, spremenimo in potem tudi na ta način dobimo neko boljšo sliko, ki vam je bolj domača, če tako rečemo, aha, če je zelena gre gor, rdeča navzdol, pač lažje mi je to, ne vem, kot neko drugo zgodbo. Zdaj, lahko pa tudi prilagodite čisto neki svoji barvi, ki vam je pač všeč. Ne. Zdaj, to je čisto na vas. Druga možnost so potem pač različni, se pravi, tipi grafa. Ne. Zdaj imamo recimo svečke, tule imamo lahko linijski graf. Ne. Zdaj, pač linija
torej so te trije. Zdaj, tudi tukaj lahko na podoben način, ne vem, narišem trenjo linijo, ne, pač vidim, aha, tukaj je prišlo do preboja. Zdaj, tam svečke, nekako mi je lažje kot to, ne. Zdaj, vsak pa ve sam, kaj je tisto, kar mu najbolj ustreza pri samem trgovanju ali pa načinu trgovanja. Zdaj, če imamo več grafov, če dvakrat kliknemo na tole, nam pač hoče to, pa lahko pač grem na to. Zelo zanimivo orodje je tudi trgovanje z enim klikom, ki ga pač dobimo tu zgoraj in zdaj lahko poljubno pač nastavimo si velikost pozicije, lahko tudi opišemo, ne vem, en lot, pa damo, ne vem, evro dolar, ja, recimo sell in pač dobimo pozicije. Zdaj, če ponovimo od prejšnje, če želim 0,1 lot zapret, spremeni ali izbriši naročilo, pardon, tržno nastavimo in 0,2 bi radi zaprli in zapremo, ne. In zdaj imamo samo še 0,8 lota pač odprto. Tule recimo isto spet trgovanje z enim klikom, odpremo, ne vem, en lot, buy. In pač smo odprli en lot pozicije. Ne. Zdaj, zakaj recimo, ne vem, predvidevamo, da bo tale linija suporta zdržala in da bo šlo navzgora, ne, seveda to. Ne moramo vedeti, kaj se bo dejansko tudi dogajalo. Bomo pa videli, ne, pač v parih minutah je lahko že tole kar precej jasnih stvari. Tako da zdaj vidite to razliko med samimi grafi, kaj vam najbolj ustreza ali vam pač ta način ali ta, zdaj, kar vam je najljubše, ne, in to lahko potem prilagajamo do praktično onemoglosti, ne, tudi potem lahko dodamo spet dodaten nek indikator, ne vem, volumen recimo, ne, pač to se pokaže tu spodaj, ne, zdaj vidimo, da je večji volumen manjši. Zdaj, tega indikatorja ne želim, ker jih je preveč, a ne, sem mnenje, da če se preveč komplicira, se ne bo na koncu še videli, gremo tu zgoraj, desni klik, seznam indikatorjev, volumen, a ne, vidimo, izbriši, zapri. Se pravi, to smo pogledali, se pravi mreža, če vam je ljubše to, lahko jo tudi vedno pač izbrišemo, lahko gremo čez orodja, pardon, grafikon, pa mrežo kliknemo, zgine, spet možnost tule, pa potem skupno, pa si tu izberemo, ne vem, mreže, tako da. Tule mogoče še prikaži mrežo. Vedite, vedno imamo več različnih načinov, praktično za isto stvar, ne, spet desni klik, lastnosti, skupno umaknemo. Zdaj, tule imamo to trenutno ceno, ne. Zdaj, kaj pa zanimivo, ne, mi lahko dodamo tudi, se pravi, ceno izpredom, ne, razlika je pač tisto par pipov, ne, ampak ta trenutek lahko pač vidimo potem, mogoče bom rešil na tule, ne, bo bolj vidno, ki je pač večja razlika, se pravi skupno, prikaži ceno vprašovanja, aha, grem rešil na manjši časovni okvir, pa te vidim, ne, takole recimo vidite, ne, se pravi razlika med eno in drugo ceno je tule, ne, to je ta razlika, tukaj je razlikov spreda, ne, ali pa recimo, vse to se bi dal videti, ampak bi mogli res na manjši časovni okvir. Zdaj vidite, pač cena včasih, ko rečemo, vidite, kaže to ceno, vidimo, aha, se ta svečka sploh ni šla do tu zgore, ne, to je ravno zaradi tega, ker pač razlika med nakupnem podajno je v ozadju, ne, tako da morate tudi to vedeti. Zdaj, če se kakšno specifično vprašanje, me lahko vprašate zdaj, ali tudi nekaj sem dobil pod po mailu že vprašan, tako da tudi noben problem. Kaj še kaj takega zanimivo, se pravi, to so predloge, to, a vidite, spet iste zadeve so tudi tukaj, ne, pač praktično ne omeja.
Zdaj tukaj v navigatorju, torej tale področje tukaj spodaj, s tem se ga prižge. Imamo pa potem tudi različne še dodatne indikatorje, ki jih lahko pač praktično iščemo, pa tudi tule, pač sej možnosti je vedno veliko in so pač zelo različne. To je spet nek indikator dodaten, mogoče bomo dali na tem, da bo najbolj viden, ali pa niti ne. Pa damo nek nov graf, okno grafikona, pa damo tega črnega predlogo. Lastnosti smo rekli, barva, pa damo, ne vem, yellow and black, pa dodamo pač nek ta indikator, ki je bolj. In zdaj pač vidimo, ko neka linija prebije, da tam se nekaj zgodi, Vse se gre pa na to temo, da dejansko vi še vedno dojemate, kaj se dogaja na grafu, da vidite, kje je cena, ker če je preveč vsega skupaj, sploh ne veste več, kje ste. Če želite enkrat ta polje brisati, greste tule, desni klik in pač zapri. Dodajanje grafov je tudi zelo enostavno, pač tule imamo en kup različnih grafov, se pravi pač BMW recimo, desni klik, okno grafikona in mi bo tule postal pač BMW. Spet desni klik, predloga, recimo želim to test 01 tudi na BMW-ju videti in tule imam. Tako da, skozi se premika naprej, kliknem tega in potem pač lahko vidimo, kaj se je dogajalo na posameznih grafikonih. Tu je res veliko teh različnih opcij, ki vam pomagajo trgovati. Jaz bi se na vašem mestu odločil za enega ali pa mogoče dva, nekaj indikatorje in potem, da temu načeloma sledite, ker če bo preveč vseh grafikonov pa vsega, pa ne nazadnje tudi različnih oken in indikatorjev, se pa človek hitro lahko tudi izgubi. In ko se enkrat zgubi, pač je vprašanje, kaj je tisto, kaj je smiselno, pač potem rekel, pač trgovati, se nekaj sploh splača, se ne, da vi sploh vidite, kje so tisti načini trgovanja, ki vam še prinašajo nek profit. Tako da tu res mogoče bi zelo dobro pač pozoren na par teh indikatorjev in se tudi tega drža. Zdaj vidim tukaj kar nekaj zraven. Če nemo kaj je, gremo desni klik, seznam indikatorjev in ga lahko pač tega le izbrišemo. Zdaj tu spodaj so tudi razne novice, ki jih dobivate. Opozorila in tudi bo malo zaštekala. Razne ponudbe, ampak to pač je ponudba MetaTraderja, tako da tukaj lahko tudi kakšne indikatorje kupite, kaj drugega. V večini primerov pa, ne vem, na dolgi rok je bistvo, da vi sami znate trgovati in da vi veste, zakaj ste neko pozicijo kupili ali pa prodali. Zdaj, teli indikatorji niso neka hitra pot do zaslužka, ponavadi se to ne dogaja na ta način. Tako da priporočam pač tu kar pazljivost pri nakupu raznih indikatorjev, ki ponavadi niso tisto, kar
bi človek si želel, ne, pač, da mi olajša trgovanje, na koncu pač se bo slabo končalo vse skupaj. Bože, najdete en par ali dva in pač po njemu tudi trgujete in ne razmišljate preveč o stotih drugih načinih trgovanja, ki vam bo olajšalo ne vem kaj vse, ne. Tega praktično ni na temu in zato vam res bi svetoval, da se držite pač preverjenih strategij in tudi, da ne nazadnje ne komplicirate. Ne, to je spet Bitcoin recimo, ne, vidimo, ne, našteli v na grafu, pa vidimo, ne, pač kaj se dogaja. Tu se že dogaja neka divergenca, tako da ne rečem, da bo zdaj prišlo do popravka, ampak smo že lahko pač pozorni, ne, tako kot tule je bila ista divergenca, pa je pač sledil ta konkreten padec, ne. Tudi tu je bila zgodba podobna, ne, vidimo en vrh, drugi, tretji, to mi pokaže to, tako da lahko na ta način pač tudi kar uspešno pač trgujem. Tukaj je bila tudi zgodba, ne, vidimo vrh, vrh. Zdaj tole imamo sicer modre barve, ne, vidimo zdaj to, pa lahko tudi potem desni klik, lastnost trendne linije, pa tudi to barvo zamenjamo v neko drugo, ki bo pač vam bolj razumljiva, ne. Pa recimo, ne vem, damo na rjavo recimo, ne, pač. To pomeni, da tudi vse linije, ki bom risal, bojo zdaj naprej pač take. Imate tudi možnost, se pravi, žareka, ne, to pomeni, pa če je neomejeno, jaz osebno rajš krajše pač linije si narišem, da je pač omejena lastnost žarek. Pa potem sam narišem pač, do kje želim, da neka linija se vidi, a ne, pač. Nekako se mi zdi to boljše in bolj primerno, no, za trgovanje, pač nekaj v nedogled tudi ni. Zdaj vidimo nek graf delnic Tesla, prav veliko mi ne pove, pa ne vem, pač zdaj pa če dam nek dodaten indikator, pa mi mogoče že neke stvari malo lažje, ne, vidimo neko divergenco, pa je res padla ali pa pač na nek način in to je namen pač teh indikatorjev, ki jih pač imate, ne. Zdaj zagotovo je pomembno tudi pač, se pravi, da spremljate novice, kaj se dogaja, ne. Zdaj teh ponudnikov je res veliko od naših, a ne, pa tudi ostalih, Forex koledar, to je tisto, kar je nekako glavno, bistveno, če rečem za samo trgovanje, pa pač izberete si pač nek filter, najpomembnejše novice ne zanimajo. Od, se pravi, danes pa do konca tedna. In pač uporabi filtra, ne. Zdaj drugače Forex Factor je recimo tudi kakšen tak zelo znan Je pa prednost, a ne, da vidimo tule pri Admiral Marketsu je tudi graf, a ne, recimo, ki pri Forex Factorju ga ni, a ne, zdaj lahko vidite, kakšen je trend, a ne, nezaposlenost je pač na 4 stopinjah, a ne. Pač klima se izboljšuje. Tako da tukaj lahko tudi potem vidite, zakaj se gre. Je pa tule zelo fajn, recimo vidite, tukaj ni rdeče, pa lahko potem tudi si preberete, kaj to pomeni, a ne, kaj je tista neka dobra novica ali pa pač slaba za vas. Tukaj imate potem tudi razne trgovalne sisteme, indikatorje spet. Spet najdete tisto, kar vam bo ustrezalo, kakor boste lahko vi trgovali in na ta način pač tudi napredovali. Če neka stvar, sem spet nekaj dodatnega, ponovadi se to bolj slabo konča. To je recimo nek DAX sistem, a ne, pač
ki ga lahko recimo pač povzamemo, če tako rečem, ne? In zdaj to nek indikator ponuja, pač tale ponudnik, ne vem, ali je plačljiv ali brezplačen, ampak to se pač, ja, vidno, da je zelo brezplačen. In zdaj lahko, če kdo želi, tudi si to namesti in potem vidi pač trgovanje, ne? V večini primerov je pa pač eno in isto, trendne linije so zakon in ko jih znate sami narisati, niti ne rabite nekih, da vidimo, koliko je uspešen, ale kar lepo, ne, pač vidimo, ena dnevu na hiter. Pač je podobna zgodba tudi pri ostalih stvareh, no, pač več kot trendnih linij, če boste to znali narisati pa prepoznati, je to čist dovolj, kar vi sploh rabite, da boste dolgoročno uspešni na trgovanju. Tako da tukaj lahko vidite razne forume in druge informacije, no, pač, tudi tako, da je pač odprt lokalni, zdaj se New York odpira, pa potem verjetno to je tudi bil razlog, ne, če vidimo, da je se dolar malo okrepil, pa zdaj spet se postavlja na svoje mesto, če tako rečem. Opet, kaj bo, SP500 tudi pada, zanimivo, ne, tudi ko se je odprla newyorška borza, da tudi oni kaj dosti ne verjamejo v rast SP500. Bomo pa videli, kako se bo tole pač tudi končalo, če tako rečemo, a ne. Dobro, to je bilo to za danes. Upam, da smo določene informacije vam posredovali, da vam bo kaj lažje trgovati. Aha, mogoče lahko še pogledamo tako imenovane pending orderje, ki je nekdo vprašal, se pravi trgovanja. Desni klik. Damo novo naročilo in zdaj damo tržno, se pravi v izvajanju, pomeni pač pendinga, ne. Buy limit, sell limit, se pravi, razlika je edino v tem, kje je tista cena, ne, zdaj, če je nad tema, ne, pač bomo dali, tole damo takole. Se pravi, buy limit smo dali, če je cena niže, se pravi, če cena tu pade, bomo tu kupala, ne. Zdaj pa še enkrat damo, da vidite. Je pa višje, ne, pač. Lahko tudi to premaknemo, potem, če imamo to enkrat postavljeno. Na ta način, aha, to je drugo naročilo. In obratno za sell nalog, ne, tako da tu imamo te stvari, ki jih lahko damo. In isto je za sella, ne, pač, ko se pač nekaj zgodi. Potem lahko nastavljamo tudi opozorila, ne, če cena se zgodi tule, damo tule nastavljeno, pač pa damo na vrednost 2871, pa me pač opozori, a ne, če bo prišlo do tega alarma, ne, tule imamo, ne, pač opozori, da se nekaj zgodilo. Ok, hvala vam za vaš čas, posnetek bo na YouTubu, če karkoli rabite, pa se mi javite, v glas, lep pozdrav.